Kaj smo živo? Ok, akcija. Akcija. Dobrodošli, samo kontrola psa. Jaz upam, da ste dnevnik že pogledali do konca, da niste slučajno mislili, da danes zadnji dan naših izzivov se ne bomo oglasili. Ne? Eva, laufa? Laufa. Laufa. Imamo koga? A sam sebi govorim? Zaenkrat še sam sebi. Super. Zgleda, ljudje še vedno gledate dnevnik, ampak nič za to. Boste posnetek gledali naknadno. Bomo? Ja. Super. Nehajte dnevnik gledati, nehajte slabe novice gledati. Danes smo se zbudili v potres. Ni bilo glih najbolj prijetno, on reči, prva stvar, kar je bilo s njaz, vse pobral, pa smo šli na sprehod. Ne? In ta sprehod je bil kar neprijetno, pol sedmi zjutraj. Zdaj, na Facebooku sem prej malo spraševal, koliko izmed vas je imelo izkušnjo, da jih je pes opozoril. Jaz vam lahko povem, da ne Hill, ne Falco, nekaj takega je bilo, ne? Niti premaknila se nista. Tako da tisto, ko govorijo, da pes ima neke, ne vem kakve sposobnosti predviditi zadeve, mogoče, da jih ima, ampak ta potres moj pes ni predvidel. Zdaj pa ne vem, kak je pa z vami. Lahko pa spodaj še tu v komentar napišete. Če bi bil resen, pol bi predvidela. Ja. Če bi bil potres resen, tako je bil v Zagrebu, bok ne daj, pol bi zihar opozorila. Dajte v komentar napisati, če je vaš pes zaznal potres, pa mogoče samo da ali pa ne napište. Danes se bomo pogovarjali o samokontroli in bomo posneli na vratih in sicer naredili bomo, Eva, koliko jih je, da vem, če že lahko začnemo. 32. Super, 32 je že številka, s katero lahko začnemo. Torej, samo kontrola psa. Mi na naših spletnih tečajih, na splošno na tečajih, poudarjamo samo kontrolo, predvsem pri izstopu iz avtomobila, recimo na AVP izpitu je tudi samo kontrola ena izmed vaj, ki jo ocenjujemo. To pomeni, odpremo prtljažnik in ne, če imate boks noter, ko boks odprete, pes mora noter počakati, ga privežete in lahko pes skoči ven. To predvsem zato, jaz imam že izkušnjo, da sem živo videl, ko je gospod zraven mene parkiral, je odprl avto, je pes skočil ven in ga je avto povozil, ker je skočil na cesto. Torej, pes mora znati počakati. Ne? In danes bomo to samo kontrolo si pogledali na vratih, torej bomo vzeli Hila, pa bo Eva zamenjala spet in bo Eva pokazala, kako se to trenira. Doskrat je bilo tudi vprašanje pri iskanju žogice, recimo, ko vržete žogo, ne, da vi ne rabite povodca držati, kako psa naučiti, da zdaj nekje počaka. Torej, za avto, potem pri izhodu iz stanovanja, pri izhodu ven, potem na cesto, pri iskanju žoge, marsikje pride ta samokontrola. In jaz mislim, da je to zelo, zelo pomembno pri varnosti. Tako sem prej rekel, ne samo zato, da psa avto ne povozi, ampak nasplošno, ne, če vi stopite ven, pa gre pes za to nastavitvijo ven, da plane, pa začne vohat po tleh, pa je v bistvu čist dekoncentriran in se ne zna malo umiriti, potem že imate na začetku zasran sprehod. Sem pa na našem YouTube-u zanič delal en video, ne vem, če ste ga pogledali, če ga niste, dajte se na naš YouTube prijaviti, ker bo zdaj tudi več video vsebin tam. O Cezar Milano njegovi poslušnosti. Vem, da je Cezar nekaj let nazaj imel teorijo, da more pes prvi čez vrata. Ne? Zakaj? Njegova teorija je, da je potem, ne, da moš ti prvi skozi vrata, pes more slediti. Itak je to totalno nesmisel, zato niti več ne vem točno prav povedati. Ampak v glavnem, mi ne delamo samo kontrole, zato ker se bi nam zdelo, da če vi greste prvi skozi vrata, ste vi pol vodja krdela, niti slučajno. Ne? To nima dobene veze s tem. Vodja krdela je tisti, ki se najbolj aktivno ukvarja s psom in največjo dodano vrednost daje svojemu psu, ne tisti, ko hodi prvi čez vrata. Torej, če vi cel dan nič s psom ne delate in potem prvi greste skozi vrata, ne pa zaradi tega nič bolj si misli, da ste vi fajn. Eva, koliko jih je, če lahko gremo v prakso? 61. 61, super. Torej, ta koncept samokontrole bolj leti na trening, da pes zna počakati, da se zna umiriti in na varnost, ne toliko na to vlogo vodje, kar dela. Piše kdo od spodaj, ste zaznali potres, niste zaznali potresa, pravzaprav ali so vaši psi zaznali potres, dajte napisati da ali pa ne, ker me res zanima, da malo statistično obdelamo pa pogledamo, ker se govori, ne, da psi imajo neke nadnaravne sposobnosti zaznavanja nekih fenomenov, pa me zanima, če so vaši psi zaznali danes potres ali ne. Ok, zdaj torej, to bomo na vratih poskusili, se bomo premaknili na vrata, lahko prite pogledati. Pripravili smo si nekaj opreme in sicer imamo hrano, to boste vi tudi rabili in povodec. Zdaj, ker mi dva glih ta trenutek nimamo dolgega povodca, ker smo več ali manj vse dolge povodce porabili za naše tečajnike, bomo delali s fleksem v principu enak in sicer vsak dan boste zdaj prakticirali, tu smo tepih približali, da ne bo psu drselo.
Da vidim, če se sploh vrata odpirajo. Vrata se odpirajo. Torej, v principu gre za to, zdaj bo Eva kmalo pokazala, kar jaz hočem psa naučiti, je to, da stopim do vrat, odprem vhodna vrata in potem se jaz lahko normalno, ne pes tukaj čaka, se jaz lahko normalno pomaknem ven, se recimo obujem in potem vzamem psa in mu rečem, da lahko pride ven. Ne, to je ta ideja in to boste zdaj kot izziv poskusili jutri, vi z vašimi psi in boste to naredili ne samo tukaj na vaših vratih, ko greste recimo ven, ampak potem tudi bi vam jaz svetoval, da to enak princip naredite pri izstopu iz avtomobila in pri katerih kolih vratih, tudi če imate recimo drsna vrata, ne, pa nočete trenirati na vhodnih vratih, ker ne vem, imate tečne soseda ali karkoli takega, lahko čist komod isto na drsnih vratih to potrenirate. Ne. Vrata odprete, psa naučite, da počaka, stopite skozi vrata in potem psa povabite. Torej ne igra vloge, kaka vrata imate doma. Namen tih izzivov, ki jih delamo, je, da jih lahko vsak proba, ne glede na starost psa, in da jih lahko delate doma, ne rabite zaradi tega nekam, ne vem kam, kak tečaj, ali karkoli takega. Če bo kakav vprašanja, so kaj za, napisali za potres? Nekaj malega, da eni so zaznali, eni so zaznali. Ok, v redu, pa bom jaz kamero zdaj prevzel. Če hočete še enkrat, če hočete boljše kvaliteto tega, lahko greste na naš YouTube, imamo za to dve kameri, tako da tisti, ki si malo več časa potem vzamete, pa naknadno gledate, lahko isto. A pa boljšo kvaliteto vidite tudi na YouTube. Ok, zamenjamo. Okay. Oj, zdravo. Evo, jaz si bom pripravila stvari. To je vedno fajn, da si pripravite pred treningom s psom. Se pravi, da nimate že tu psa, ki bi ne vem, skako po vas pa nekaj želel, ampak da si že opremo prej pripravite, se prej namestite, da lahko grete potem nemoteno v trening. Torej, da ste pripravljeni, oboroženi. Ok, Hilček je na svojem ležišču. Še po njega. Si počakal. Ga bom pripela. Na začetku bomo pokazali s povodcem. Potem pa tudi brez povodca. Torej, super je, da pred tem treningom vaš pes že zna mogoče kako povelje, recimo ali sedi, ali prostor, ali kaj takšnega. In na začetku najboljše, da ga dajete v to povelje, lahko tudi parkrat najprej poskusite kar tak v stanovanju, ne? Kjel sedi. Recimo najprej ga bom potrdila samo zato, da se je usedel, potem pa recimo, če bi se zdaj spet ustavil, je lahko potem naslednji korak, da ko mu rečete sedi, pač par sekund počakate, predno ga nagradite. Sedi. Ja. Se pravi, da že začnemo malo podaljševati najprej samo vedenje, res po zelo minih korakih, ampak predpogoj je, da vaš pes ali sedi ali prostor predtem že dobro zna. Sedi. Ja. Super. Super. Ok, zdaj pa gremo proti vratom. Že lahko tu prej, na tem mestu, farkrat vadimo, preden se sploh vrat dotaknemo. Hil. Sedi. Ja. Super. Potem pa počasi spet ga dam v povelje. Sedi. In počasi, recimo, grem. Ej. Sedi. Ne, hil. Sedi. Čaki. Počasi grem lahko najprej samo, da se dotikam kljuke, hil. Hil ve, da ima tule igračke noter, zato je zelo še posebej vzhičen. Sedi, počakati. Ja. Se pravi, če se vam zgodi, da pes gre iz položaja, nič zato, ne, jaz se tudi nisem, hil me ni najprej takoj poslušal, nisem se nič zdaj kregala z njim, ampak samo sem lepo z mirnimi živci še enkrat ponovila povelje, ne? Kar sem želela od njega. Zato pa imaš povodec, ne? Tako, zato pa imamo povodec, zato jaz zdaj ne dovolim tu po stanovanju skakati, ampak ga imam pod kontrolo. Sedi. Čakati. Se pravi, se spet lahko dotaknem, malo odprem. In spet zaprem. Ja. Tako nagradim, zato ker je pridno čakal. Sedi. Jerica pravi zahvaljujoč, Maji Ekar, to mi že zelo sedi. Dobro vladamo. Čakaj. Ja, naši tečajniki imajo to prednost, da te zadeve že v tečaju. To
To tisti, ki boste zdaj v spletnih tečajih, boste enako trenirali. Eva, bi šlo, če pes ne zna še sedi ali pa ne zna še prosto? Ne, jaz svetujem, mislim, lahko bi tudi recimo delali to z vajo stoje, recimo, da on sam stoji pa čaka v tej poziciji, ampak je iz te pozicije zelo lažje, je, da stopi, da se premakne. Ne? Če pa pes v sedi ali pa v prostor, more pa bolj izdatni gib narediti, da se premakne iz te pozicije. Zato bi svetovala, da najprej sedi ali pa prostor naučite, potem začnete, tako sem najprej pokazala, postopoma podaljševati, to, da ste vi ob njemu, potem pa začnete dodajati različne motnje. Okay, zdaj smo prišli nekje do sredine odpiranja vrat, to lahko vi boste videli, kako vam bo šlo. Možno je, da že v enem treningu, celoten postopek, za nekatere pse, ki so mogoče malo bolj vzhičeni, imajo več energije, pa bo ta proces majčkan daljši, si boste mogli vzeti par dni časa. Mogoče tudi dobro, sploh za mlajše pse, da jih prej malo trudite pred tem treningom, se pravi, da ni res to takrat zjutri, ko se zbudite, pa on čaka, da bo šel ven lulat in je polna energije, pa vi zdaj še želite samo kontrolo od njega. Ne? Tak da je fajn to, da mogoče z malo bolj utrujenim psom tudi to delate, da se bo lažje umiril pa skoncentriral. Ok, bomo poskusili zdaj čisto pred vrata, hil sedi, počaki. Odpram. Čak, sedi. Ja. Super. Bravo, super. Okay. Še enkrat. Sedi. Počaki. Pa še zemaj stojim. Ja. Torej, cilj je, da odprta vrata ne pomenijo, lahko greš iz stanovanja, ne? Ampak pomeni to, da lahko gre takrat, ko mu vi dovolite. Pa potem, ko enkrat to gre, lahko delaš brez povodca? Tudi lahko delaš potem brez povodca. Recimo, lahko bi tudi potem naslednji korak bil to, da on počaka, vi pa greste ven, še vedno svetujem uporabo daljšega povodca. Mogoče ne ravno fleksija, ker vsakič, ko vi potegnete fleksijo, ustvarite malo tenzije na ovratnici. Ne? Sedi, čakati. Pravi, odpremo, čakati. Ej. Če prst naredi napako? Greš normalno nazaj, tam kjer je bil, čakat in ponoviš. Se pravi, mogoče sem zdaj hil že tega res dolgo ni delal, nisem starost, jo potem malo začneš tudi popuščati določene stvari, nisem več tega tukaj trenirala, malo je vzhičen, misli, da bo šel ven se igrati. Skrepiti, ja. Tako da lahko recimo tudi malo mestne korake delate, ne? Se pravi, videla sem, da ima on tukaj težavo, zato gre mogoče kak korak nazaj. Ne bom zdaj šla čisto ven, ampak ga bom že prej nagradila. Sedi, čakat. Pravi, se samo malo odmaknem stran. Ja. Super. Ok, to je bilo zdaj v redu, lahko poskusim malo dlje. Sedi, čakat. Čakati. Ok, recimo jaz bi se lahko zatekla bula. On čaka. Ja. Super. In potem recimo lahko grem ven z njim. Potem pa, ko bo to šlo, pa seveda lahko tudi brez povodca. Ko bo to dobro utrjeno, poskusimo še brez. Je pa fajn, da sploh, če imate psa, ki je živahen, pa če se mu čist ne zaupate, pa da imate recimo, ok, tu je blok, je stanovanje, ampak če bi imela hišo, pa bi bila to zunanja vrata, da mogoče sen še vedno imate za vsak slučaj pripetega. Počakaj. Počakaj. Ok, tudi brez pogodca gre. In še lahko simuliram, da se obujem. Potem še lahko recimo vzamem kakšne stvari. Čaka. Je. Super. In potem recimo ga nagradim, pa greva skupaj ven. Super. Odlično. Okay. Imamo še eno vprašanje, pa ga bomo noter odgovorili. Okay, gremo tukaj na hladnem. Na hladnem. Na hodniku. Zadeva je bila jasna še. Tukaj je vprašanje, kaj pa, na primer, pes, ki
ki sam z opešanjem na kljuke odpira vrata. Ali je smiselno najprej učiti, da ne skače po vratih in potem samo kontrolo v položaju? Ja, sigurno. Se pravi, že s tem, v bistvu, ko boste vi začeli vaditi samo kontrolo v tem položaju, ali sedi, ali prostor, ga boste hkrati v bistvu tudi učili, da naj ne skače po kljukah. Ne? Okay. Super, če še kako vprašanje? Je, vredno, bo še ti kaj zaključil, ali še jaz enkrat ponovim domačo nalogo? Lahko še enkrat ponovimo domačo nalogo, potem pa... Ok, torej, fajn je, da pred to vajo vaš pozna eno izmed vaj, se pravi sedi ali prostor vam svetujem, da ga naučite, potem začnete počasi to povelje podaljševati, torej, ko ga boste naučili sedi, ni dobro, da grete potem kar takoj v stran od njega par metrov, ampak morate najprej to utrditi. Za začetek vam priporočam, da ste kar ob psu še, ne? Se pravi, da ga date v povelje, recimo, da se hilček zaustane spet hil. Ana sprašuje, sedi. To je verjetno tudi uporabno, če dobimo obisk, da počaka na prostoru. Ja, super. Ampak tu pri tej vaji je zelo pomembno, da delate majčkane korake, tako da res greste postopoma, korak za korakom v stran. Ne prehitro, ne predaleč, ker tako se je hil, ko ste videli, se je parkrat vmes ustal. On sicer že to vajo zna, je pa res, da je on veljam za malo neučakanega, tako da zdaj že dolgo tega nisva delala, sva mogla malo pač v teh situacijah, sva mogla malo utrditi vmes. Se pravi, delate res postopoma, no, majhne korake, raj si več časa vzamte, ker če vam se vam bo to zgodilo, da pes potem začne vam uhajati iz položaja, pomeni, da ste šli prehitro, preveč naprej. Tako da v takem primeru, pač seveda, če se vam to zgodi, ga grete, tako sem šla iz hila nazaj popraviti na tisto mesto, kjer ste ga pustili, ampak ni pa dobro, da se vam to prepogosto dogaja, torej to pomeni, da ste takrat šli preveč hitro naprej in pejte, malo zmanjšate spet razdaljo, ne? Torej se pravi... Mojca sprašuje, naša Neli to zna, če sem zraven, če me ne vidi, gre počasi von, kako jo ostaviti, če nisem zraven? Ja, to pomeni, da še ni dovolj dobro utrjeno, tako da kar počasi delajte najprej na razdalji, da vas vidi, lahko grete tudi daleč recimo v stran, po pa počas na ta način, da vas recimo ne vidi, recimo tule imamo mi steno, jaz sem zelo hil je blizu mene, recimo hil sedi, počaki, lahko na začetku sam to naredim, sam da se malo v bistvu od njega, malo da me ne vidi, pa spet takoj, da me vidi, ja. Lahko bi tudi psa zvezala, pa trenirala, ne? Tudi, tako, ja. Ok, zdaj sem te prekinil, sorry, vprašanja so bila. Kaj pa lajanje pri zvoncu, to je že druga tema, lahko ja. Se tudi enkrat lodimo. Zdaj, če imate kako... Je pa na blogu, aha, na Alfa Khan blogu je super. Ta članek, ja. Tisti, ki še niste bili na našem blogu, pa imate recimo kaka druga vprašanja, kar se danes ne dela, komod greste na blog, pa imamo tam search, pa daste recimo zvonec ali pa lajanje, pa boste dobili točno ta članek, sploh ne rabite kaj druga delati. Ok, Eva, še enkrat domačo nalogo mi daš. Ok, se pravi, recimo najprej delate sam to, da z njim počakate v tem položaju, se pravi, ga, ko že pozna sedi ali prostor, ga potem ne nagradite takoj, ampak z markerjem in nagrado malo počakate par sekund, recimo sedi. Ne, zdaj čakam, ga ne nagradim takoj. Ja, in potem ga nagradim. Recimo na začetku bi bilo to po eni sekundi, potem po treh sekundah, po petih sekundah, ne, počasi podaljšujte. Potem pa, ko recimo bo par sekund že znal tako sedeti ob vas, pa lahko počasi naredite korak stran, hil sedi, čakati, se pravi počasi se omaknem recimo malo stran, čaka in grem spet nazaj. Medva so tudi tepih tja pomaknila, tako da pazite, če bo kak parket ali kaj takega, da ne bo psu preveč drsilo. Potem recimo par korakov stran, sedi, čakati, par korakov stran, to gre, ja. To v redu, čakati, se dotaknem kljuke, malo odprem, ja, sedi, čakati, malo bolj odprem, sedi. Hil da še skrbi, da ga už zvratim, ja. Ne, ker je to border, ki je... Hil sedi, čakati. Tjaša pravi, super ste, zelo uporabni videi, hvala Tjaša. Ja. Se trudimo.
Kako se le da. Sedi. Čakat. Ja. Je pa v začetnih fazah zelo pomembno, da ga prihajate hraniti nazaj v to pozicijo, kjer pes je. Torej, da ne bi tak naredil hil sedi. Čakat. Tega ni dobro, da delate. Ja. In da ga potem tu nagradite. Ne? To vam za začetek še ne priporočam. Torej, vedno vam priporočam, da se vaja bolj utrdi, da hodite vedno vi nazaj do psa in ga tu nagradite v tej poziciji, kjer vas je počakal. Ok, to je domača naloga, bo še ti. Super, Eva je vse povedala, če želite Evo pa Hila videti v višji resoluciji, kot je Facebook Live, lahko greste na naš YouTube. Danes je ta zadnji dan naših izzivov, tako da upam, da ste se imeli fajn, da ste uživali, lahko nam odpore kaj napišete. Če si želite, da kaj takega ponovimo, bomo tudi veseli, če napišete, če je bilo koristno, kakršenkoli feedback bo v vsakem primeru dobrodošel. Zdaj, ko smo v tej karanteni, imamo tudi več časa, pa se z veseljem potrudimo, pa damo še kako ekstra vsebino. Je pa tudi naša inštruktorca Nadja danes, pravzaprav pred nekaj dnevi za naše spletne tečaje, isto vajo snemala, tako da tisti, ko boste v naših spletnih tečajih v naslednjih tednih mesecih, boste točno te vse vaje tudi delali, tako da brez skrbi. Še bolj korak za korakom. Ja, ne? Še bolj pa natančno, precej več časa si je vzela, mi dva sta pač probala, koliko se je le dalo tukaj. Tako, hvala lepa, lepo se imejte. Lepo bote, lepo nedeljo, ja. Hil se ne strinja najbolj. Vedno palka, da gledate, zdaj še lahko mala. Hiče, pogledajte. Uživajte. Ajde, čau, čau.